To je zadnjič. Maruša in Anže. Še enkrat, ti začni od bita do bita. Od bita do bita. Sam govor, nekaj tako razmišlja, daj sam probi. Vsak četrtek. Kaj pa če rečem ok? To je ta stara fora. Če bi dodala, veš, uno, kako imajo nič, ena. Ne. Dobro, ne. Anže, to je čisto zadnja epizoda v sezoni. Od bita do bita. Ja, ta v sezoni je kar pomemben podatek, se mi zdi. Je bilo pa fajn, ne? Res je, strinjam. Če še niste vtegnili, priporočava, v zadnjih nekaj epizodah sva doktorirala iz aplikacij za sledenje okuženim. Kaj sva ugotovila? Da so bolj Fata Morgana kot kaj drugega. Zaenkrat. Pa še eno pomnike z doktorjem Juretom Leskovcem sva govorila o vsem mogočem, kar se dogaja v tehnološkem svetu. Skratka, vse, tudi vse starejše epizode so na znanih naslovih. Od septembra lani sva jih posnela, uganeš? Čez 30. 37 oddaj, okay. Sprav toliko ali več domačimi in tujimi sogovorniki in poslušalci. Med drugim sva v četrti sezoni 7 tednov snemala celo v domačem studiju, v mojem primeru to pomeni na kuhinski mizi, včasih na kauču, ampak je kar šlo, ne? Ne samo nama, tudi najinim odbitim kolegom. Zato jih danes tradicionalno seveda gostiva v zadnji epizodi. Anže, kaj bomo priporočali tokrat zadnjič? Ja, kot vedno, ne, v zadnji epizodi, v sezoni, priporočamo reči, ne, mi da v bistvu pošljava en mail kolegom in jim rečeva, kaj bi pa tokrat priporočali, pa glede na to, da smo bili kar pod vtisom situacije, v narekovajih, kot se imenuje, ne, kaj nam je v teh časih prav prišlo. Ja, katere tehnologije so vas navdušile v preteklih mesecih? Izbire je dovolj, lahko so to digitalni pripomočki ali aplikacije, serije, podcasti, filmi, karkoli, kar vam je pomagalo pri delu ali krajšalo čas. Gašper, Maja, Uršula, Jan, Matej in Tina imajo priporočila za odbite poslušalce, lahko pa nama odbiti poslušalci sporočite tudi svoja priporočila. Ok? Ok, začne Gašper. Ok, lahko bi govoril o tem, kako hitro se prebere kriminalko Kolesar Marka Radmiloviča, kako vrhunsko nastaja slovenski daily Kronika Plus, kako nor je podcast Wind of Change o tem, če je ta legendarni komad Scorpionsov res napisala ameriška CIA in pa o tem, da je treba brati članke v New Yorkerju, ker pač jih je treba. Ampak, sredi najhujše karantene sem imel možnost, da sem lahko šel na teren. Snemati zvoke. Zvoke narave, ki smo jih ljudem poskušali približati med tem, ko so bili zaprti med štirimi stenami. Podcast z naslovom Izlet doma. 10 minut, kako bi rekel, tišine narave, zvokov okolja. Od tolmunov v lepeni kraškega gozda do morja v mesečevem zalivu. Ampak kaj je v tem, da je zvok posnet 3D? Nujno moreš poslušati slušalkami, zapreš oči in slišiš recimo, kako se en ptič oglasi na desni strani, medtem ko čisto narahlo potoček teče na tvoji levi. To sem posnel slušalkami, ki imajo mikrofon na vsaki strani slušalk, imenuje se Sennheiser MBO Smart Set. Moral sem biti popolnoma pri miru 15 minut. Dihati zelo narahlo. Vjeko, tonski mojster, ki je obdeloval zvok, je imel včasih težave s tem, ker sem požiral slino. Ampak brez skrbi, vse je obdelal, tako da te podcast Izlet doma dobesedno res odpelje na tisto točko. Priporočam, po napornem dnevu, v posteli ali na kauču, v popolni temi, obvezno s slušalkami. Podcast Izlet doma. Ker boste še kdaj kaj doma, pa tudi če boste na poti ali na plaži ali na sprehodu, posnetki iz leta doma pomirjajo in sproščajo, ne? Ja. Prvo priporočilo, naslednja bo Maja. Ne gre za nikakršno novo odkritje, še manj pa tehnološko odkritje leta 2020, gre pa za zelo uporabno stvar, ki se je poslužujemo oziroma smo se posluževali radijski novinarji za snemanje prispevkov, ko smo delali na domu oziroma doma. In sicer moje odkritje leta 2020 v času karantene je
odeja. Ja, odeja, s katero sem se vestno pokrivala čez glavo, si ustvarila umetni studio in kar se da brez dodatnih šumov iz ozadja posnela svoje besedilo. To je moje odkritje in tudi danes snemam na domu in tudi v tem trenutku sem pokrita z odejo čez glavo. Se sliši? Maja, to ni tehnološko priporočilo, ampak naj bo, ne, ker je dovolj odbito. To je najbolj radijsko priporočilo, ki obstaja, ker kdo od nas pa še ni snemal pod neko deko. In lahko poskusi še kdo, ne? Doma, nimo profesionalne opreme, je odeja lahko rešitev. Ja, že telefon, ki posname zvok, ne, če se pokrije z odejo, veliko dosežeš. Ne? Ok, naslednji, Matej. Ena stvar me je pa res nadušila in to je Slido quiz in je za odlično moderacijo dogodkov. Obnese se pa tudi za radio in zdaj na Valo 202 pridno furate kvize in ta tehnologija mi je zelo všeč, ker je neka nova, ponuja neko novo obliko interakcije s poslušalci. Kvizi so zelo zabavni, pa kviz je tudi radijsko zelo hvaležen žanr. Evo, Slido je za nekoga, ki ima rad kvize, da pride Slido kviz, pa rečeš, oh, wow. In to je en tak, oh, wow, moment. No. Ja, Slido kvizi so kvizi, ki jih v teh dneh dejansko tudi uporabljamo že spet na Valu 202 za interaktivno z poslušalci in so res fini. No. Še ena od teh reči, kaj lahko omogoča internet in pa predvsem to, da dela zadeva prek brskalnika, ne, ni nič potrebnega nameščati, ne, in se stvari dogajajo. Podrobno si seveda v zapiskih na val202.si, tam je Slido quiz, res je cool. Me je pa ena storitev mogoče v teh časih navdušila še bolj, po sili razmer sem za Zencaster seveda slišala prvič, potem pa v času epidemije vsak dan. Res smo ga veliko uporabljali, največ po moje celo Uršula. Ja, moje odbito tehnološko priporočilo je orodje Zencaster. To je podcastovsko orodje, ki omogoča visoko kakovostno snemanje zvoka in pa enostavno shranjevanje v formatu tako MP3 kot WAV. Nadaljavo sem snemala sogovornike prek enostavno deljene skupne povezave. V korona času sem tako denimo klicala v Oslo, na Norveško, v gospodinstvo, kjer so se za dostop do interneta borili 4 družinski člani, pa je povezava kljub vsemu, kljub temu delovala brezhibno. Prav tako sem vsak teden v oddaji Rožnata dolina gostila 4 sogovornike, v pogovoru nas je tako sodelovalo 5 naenkrat, a Zencaster omogoča snemanje vsake sledi posebej, se odbira zvok iz računalnika prav vsakega od sodelujočih. Pomankljivost je edino ta, morda, da deluje le prek računalnika in pa, da je za snemanje več ljudi potrebna nadgrajena, plačljiva različica. Zencaster torej, orodje, ki bi ga priporočila za snemanje zvoka tudi vam. Ja, Zencaster je še ena od teh reči, ki jo omogočajo brskalniki in ena tehnologija, ki je šele zdaj prišla v brskalnike, ki omogoča pošiljanje audija, ne, dejansko neposredno prek brskalnika in tudi snemanje tega audija, to brskalniki res niso mogli in glede na pandemijo je kar prav čas ta tehnologija prišla do vseh brskalnikov. Jaz sem tudi začel Zencaster uporabljati in je ena od teh storitev, jih je sicer več, ker res že spet omogočajo neke nove načine dela, ki prej res niso bili mogoče, oziroma niso bili mogoče na tako preprost način. Jan, kaj imaš ti? Jaz bi izpostavil en dokumentarni film, ker jih imam zelo rad in ker jih veliko pogledam, ampak v zadnjem času se me je pa eden res dotaknil. To je bil dokumentarec Pritisk oziroma The Push, režiserja Frederika Gertena, ki govori o pritisku na cene stanovanj v mestih po svetu in v bistvu išče odgovore na vprašanje, zakaj si povprečni ljudje ne morejo več privoščiti življenja v svojem mestu, ker pač cene nepremičnin tako hitro rastejo. Raziskovalka Leilani Farha po svetu odkriva primere, kako delujejo različni finančni instrumenti in kako v bistvu investicijsko kupovanje stanovanj spreminja obraz mesta in pa tudi strukturo prebivalcev. Kar šokanten film, prek katerega lahko v bistvu v širši kontekst postavimo tudi trende v slovenskih mestih. Torej Pritisk oziroma The Push, pa še en malo bolj splošen predlog bi dodal, v 4
DVD arhivu RTV Slovenija najdete velik kup izjemnih dokumentarcev z zelo različnih področij življenja, tako televizijskih kot radijskih. Na koncu pa še Tina, ne? Tina je naša najmlajša kolegica, še študentka, sicer pa ste jo, mislim, da parkrat v tej sezoni v Odbiti že spoznali, ker nam je nekajkrat v oddajah pomagala snemanjem Glasu ulice in Glasu ljudstva. V času samoizolacije sem bila na podeželju pri starših, kjer čas in življenje tečeta precej drugače kot v mestu. Da pa obdobje vseeno ni bilo čisto netehnološko, sem se bolj spoznavala z domačo pečico, štedilnikom in električnim mešalnikom, ker je treba jesti tudi, ko si kilometre daleč od hitrih aplikacij za naročanje hrane. Moj najljubši tehnološki pripomoček pa je v tem času postal pomivalni stroj, ki ga sedaj ob povratku v normalno življenje v študentskem domu izjemno pogrešam. Pomivalni stroj, ne tako zelo tehnološko napreden pripomoček, ali vsaj ne več, je že samoumeven. Ja, čeprav sem zadnjič nekje bral, da ga dejansko je izumila ženska, ne? Tako da tej ženski se bomo vsi zahvaliti tako. Za ne vem koliko ur, ki smo jih privrčevali. Ne? In Tina omenja aplikacije za dostavo hrane. Volt in e-hrana sta dosegljiva v Sloveniji v preteklih mesecih izjemno priljubljena ponudnika. Na Twitterju so seveda temu primerno odmevale šale v stilu, da bodo na naslednjem turu po Franciji zmagovali dostavljavci hrane. Odbita, dobita. Anže, kaj pa midva? Imaš kakšno priporočilo za najne poslušalce? Priporočil je vedno veliko, ne? Ampak jaz osebno sem se pa zdaj prvič res zanesel na moj Todoist. To je ta aplikacija, kjer imam noter vse opravila, ki jih moram narediti. Predvsem zaradi tega, ker so zdaj razvili eno dodatno funkcionalnost, ker se poveže z Googlovim koledarjem, ne? In se dejansko sinhronizira v obe smeri in zdaj pa dejansko živim samo še v Todoistu. In če sem prej rekel, da če nekaj ni v Todoistu, za me ne obstaja, ne? Je to veljalo v 90% v primerih. Ne? Zdaj pa če ni v Todoistu, ne obstaja. In moram reči, da jaz sem kar dolgo rabil, da sem nekako osvojil ta sistem, tudi zato vedno, ko to priporočam, ljudem rečem, če si že zdaj ne napišete vse na listke, a potem kar skočite v enega od teh sistemov za, ali pa aplikacij za opravila, ne, in se vam po moje kar slabo piše, ker če nimaš nekega sistema že prej analognega, ga težko pretopiš v digitalni svet, ne. Jaz sem se pa zdaj dobesedno znebil, pač listkov, vse, kar imam na svoji mizi v pisarni, je še en A4 list, kamor napišem, kakšne res čist naključne reči, ampak nobenih opomnikov več, kaj moram narediti, vse gre v Todoist, se posledično potem tudi preslika v Google koledar in tudi v tem času, ne, ko smo bili nadaljavo, tudi mi dva, ne, ko smo nadaljavo delala te oddaje, ne vem, če bi lahko tako lahko pršel čez vse skupaj, če ne bi Todoist uporabljal. Zdaj, že spet, teh aplikacij je veliko, jaz Todoist uporabljam, moram reči, spet, kar mi je všeč, je to, da dela v brskalniku zelo dobro, jaz sem fan takih aplikacij, ki ne potrebujejo na namiznem računalniku posebne aplikacije, ne, lahko kar v brskalniku delam, ampak ja, zdaj sem pa res pripričan čist v uporabnost teh zadev. Maš link, ne, za zapiske seveda, sprašujem. Seveda. Dogovorjeno. Meni se je v preteklih mesecih zdelo najbolj zanimivo, da sem zmanjšala uporabo Instagrama. Ker samo pač toliko drožav lahko pogledaš v enem dnevu. To je res, pa še, viš kaj, ljudje niso potovali, pa niso se družili in so se mi na časovnici dejansko pojavljale samo stare fotografije, ki me pač v tistem trenutku niso zanimale. Čeprav, še bolj zanimivo, uradni podatki pravijo, da Instagram kot vir novic že prehiteva Twitter. Ja, to je, ne vem, je to dobra popotnica ali slaba. Zanimivo bo, vsekakor bova spremljala tudi čez poletje, če bova našla kaj uporabnega in zanimivega sporočiva, mogoče vam pošljava kakšno pismo, zato se le naročite na val202.si, sicer pa, no, moje priporočilo je tvoj mikrofon. Blue Yeti se mu reče, ne? Res je. Cenovno dostopen, izjemno fotogeničen. Izjemno. Enostaven za uporabo in z dovolj kakovostnim zvokom za domačo rabo. Ja, to je ta mikrofon, ki je v resnici ponarodel. Sicer obstajajo tudi kakšne alternative, ki na drugačen način delajo, se o tem sva že govorila, ko sva delala tisto epizodo o korona opremi, ne? Ampak ja, Yeti je v vsakem primeru
koristen kost opreme, no, kar si ti kar ugotovila. Zdaj bi ga počasi rad nazaj, Maruša, ne vem, mislim, da ga ima še kar doma. Čakam. Kakšen val nov. Ja, ne, sej ne, naprej. Ampak ne dam ja. Tega, no nočem tega vrniti. Ona in on. Odbita dobita. To je to, Anže. Mogoče, morda boste kaj upoštevali v naslednji samoizolaciji ali sicer. Resno, hvala za pozornost. Res to je bila četrta sezona in vesela sva, da vas je vsako sezono več. Pridite, prosim, spet septembra. Se bova pa vmes kaj oglasila pa opozorila na odbito dobita. Težila sva in težila bova, ne? To je najno vodilo. Tako. Zato se prosim pametno obnašajte na spletu med tem, ko naj v nebo, ker pač to je res zelo pomembno. Res je, še z moje strani velika hvala vsem, ki ne poslušate, tudi hvala vsem, ki ste naročeni na podcast, to res cenva. In pa tisti, ki dajete v Apple Podcast ocene, kot vedno, vse epizode so pa na val202.si poševnica odbita. Tako da Maruša, zadnjič v tej sezoni reči, kar rečeš. Se slišimo septembra. Adio. Čau. Čau.